Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Aktualno. Danes bo govora o nogometu, prihaja ponovno prva liga, zato je z mano Žiga Kovs. Žiga, lepo pozdravljen. Dobar dan. Da, gledalke in gledalce najprej seznaniva, kot smo se dogovorila pred oddajo, se bova tikala, poznava se že dlje časa, da ne bo kakšnih neušečnosti. Povejva za začetek, priprave se bližajo k koncu, kakšna je pripravljenost igralcev, ste zelo dobro pripravljeni. Ja, tako je. Vstopamo v zadnji teden priprav. V soboto nas čaka prva prvenstvena tekma. Oddelali smo zelo dobro in mislim, da smo pripravljeni na prvo tekmo. Skoraj dva tedna, zadnja dva tedna ste preživeli v Turčiji. Kako pomembno je, da ste imeli dejansko te optimalne pogoje za trening, pa čeprav vemo tudi v Sloveniji je bilo zdaj dokaj toplo in pogoji so bili dobri za treninge? Ja, ampak vseeno je Turčija, greš nekam stran od doma, se bolj pripravljaš, se bolj fokusiran, imaš tam vse pogoje, na katerih lahko samo greš naprej gor. Mislim, da smo te pogoje dobro izkoristili in mislim, da bodo nam dobro služili. Verjetno je pomembno tudi to, greste malce izven lokalnega okolja, manj pritiska, pa tudi igralci verjetno se veliko bolj družite med seboj, nekako še bolj postanete ekipa, neki team building bi lahko dejala. Ja, točno tako se strinjam s tem, tam smo res od jutra do večera smo skupaj, veliko preživimo tudi po sobah skupaj, ko igramo kakaj razne PlayStation-e, ko imamo čase, prije do kakih za frekanci, ampak mislim, da to dobro služi, kot si tudi že ti rekel, za ta team building in upam, da je bilo vse ok. Je pa, se vam pripetila ena neušečnost, zdelala vas je viroza, precej igralcev, si bil tudi ti med tistimi, ki se ga je lotila viroza. Ja, viroza nas je dobro oklestila, jaz sem imel, hvala Bogu, samo vročino, sem izpustil en dan. Veliko mojih soigralcev pa je zbolilo z virozo, ja, ampak smo vsi prišli nazaj zdravi. Morda kakšna zanimiva anekdota iz Turčije. Vem, da imate navado, da ko se vam pridružijo novinci ali mladinci, da morajo na eni izmed večeri tudi nekaj zapeti. Kako je s tem? Ja, tako je. Vsi novinci imajo pol enkrat po večeri, da pokažejo še svoj talent, ki ga imajo ne samo v nogometu, ki ga imajo še tudi kje drugi. Tokrat so imeli v petju. Ampak ni zmagal nogometaš, zmagal je fizioterapeut Žiga Kovač. Še enkrat mu čestitam in je postal tudi najnovinec Mure. Najnovinec Mure, zanimivo. Če se ne motim, pa en zanimiv podatek. Mura je po podatkih, ki sem jih uspel dobiti, edini slovenski prvoligaš, ki priprave zaključuje brez poraza, oziroma sami imate še jutri srečanje z, mislim, da petoligašem, tako da verjetno boste ostali neporaženi kot edini slovenski prvoligaš, ki v pripravah ni doživel niti enega poraza. To je zanimiv podatek, tega nisem vedel. Ampak eno so pripravljalne tekme, eno je prvenstvena tekma. Je pa res, da ti da nekaj, da smo naredili nek dober temelj, na katerih moram graditi. Pravzaprav smo igrali tudi proti tam dobrim klubom in vse posod smo odigrali dobro. Zajutraj še nas čaka zadnja tekma in mislim, da bomo tudi pozitivno odigrali. Čeprav so prijateljske tekme, kot radi veliko krat rečemo, pa je vseeno verjetno tudi za samozavest dobro, če ne izgubiš tekme. Vseeno greš v nadaljevanje z enim drugačnim občutkom. Ja, vsekakor je pozitivno, kaj ti vedno, ko zmagaš, ti daje neko samozavest, da si na dobri poti, ampak še vedno, kot sem rekel, eno so pripravljalne tekme, eno so prvenstvene tekme in upam, da bodo tudi prvenstvo tako naprej šlo. V Turčiji ste odigrali kar nekaj težkih tekem, med drugim ste se pomerili tudi zvezdniško ekipo Spartaka, ki je, mislim, da po podatkih Transfermarkta je celo 15-krat vrednejša od ekipe Mure. Bili ste dokaj enakovredni, razen začetnih 10-15 minut, pa čeprav so Rusi igrali v skoraj da najmočnejši zasedbi, kolikor sem gledal, je igralo kar 9 igralcev iz prve ekipe. Ja, to je bila res posebna tekma. Tudi mi igralci med sabo smo se pogovarjali pred tekmo, proti kom igramo. Ampak nismo že izbili zastavo, videli smo proti kom igramo, mogoče prvi 15-20 minut, res nismo bili, mogoče pravi, je bilo preveč spoštovanja. Ampak pol, ko smo videli, da lahko igramo, da so tudi oni samo ljudje, pol nam je pa kar steklo. Morda zate še en tak zanimiv dvoboj, kot vemo si navijač AC Milana, igral si sedaj proti Luis Adriano, ki je pred leti branil ravno barve Milana, je bilo zato še to kar bolj posebno? Ja, res je bilo, tudi svoji igralci so me malo zajebavali, enkrat tudi, ko je mi malo grubi štart, sem šel takoj njega, sem se mu takoj opravičil. Mislim, meni je bilo posebno res odigrati, poznam ga od Milana,
Resno, meni je bila res dobra izkušnja. Če se ozreva sedaj malce nazaj, jesenski del prvenstva, kako si sam zadovoljen z njim? Je kaj, kar bi spremenil? Pa rekel bom, da je rezultatsko ok. Ni najboljše, ni najslabše. Smo tam, ki nas mesto je to, ki nas obdržuje v ligi. To je sicer naš prvotni cilj. Vemo, da imamo še rezerve in upamo, da bomo te rezerve pokazali zdaj. Kar nekaj težav ste imeli predvsem na tistih tekmah, ko se je nasprotnik zaprl. Se pravi, ko ste morali sami graditi igro in ne obratno. Kje vidiš morda razlog za to? Ste na tem segmentu igre delali tudi na tokratih pripravah? Ja, kot novinci tega nismo pričakovali. No, res, da bodo se ekipe proti nam branile, tega res nismo pričakovali. Ampak ja, zdaj smo imeli veliko časa za pripravo, veliko smo delali tudi na tem, veliko smo delali tudi na drugi področju in upam, da bo zdaj prihodnje temu bolje. Ekipe ste sedaj že dokaj dobro spoznali, z vsemi ste odigrali vsaj že po dve tekmi, z Triglavom, če se ne motim, celo tri. Verjetno tudi zdaj veste približno, kako se bodo nasprotniki postavili in veste, kaj pričakovati. Ste se naučili iz prejšnjih dveh tekem. Tudi sam mislim, da si med igralci, ki so tudi sicer najbolj izkušeni, ki so odigrali največ tekem v prvi ligi in se veste prilagajati na nasprotnika. Ja, tako je. Vsemi smo odigrali že dvakrat. Ampak vsaka tekma je nekaj novega. Nikoli ne veš, kaj te čaka. Saj mogoče se ti pred tekmo zmeniš nekaj tega, pol prija čist nekaj drugega. Vse je odvisno od poteka tekma. Mogoče, če prvi zabiješ gol, če ga dobiš, vse je odvisno od poteka. Je pa res, da je dobra pripravljena tekma zelo pomembno. Zdaj, če so bila pri prvenstvu, se zdaj ozrivaš k pokalu. Mura je tam že zelo daleč, pol finale. Žrebanje je namenil Maribor. Kakšen je tvoj komentar žreba? Bi si morda želel katero izmed drugih dveh ekip, se pravi, ali Aluminij ali Olimpijo? Ja, pač na žreb nimamo vpliva, žreb nam je določil Maribor. Če hočeš biti prvak, moraš premagati se najboljše. Mi smo pač dobili najboljšega v državi, to je Maribor. Dobra tekma, spet bo veliko ljudi, derbi in upam na najboljši rezultat. No, tudi prvenstvo se nadaljuje in zanimivo, tudi tam vas sedaj prvo čaka tekma z Mariborom. Kakšen je recept za uspeh? Ja, recept. Če bi to vedeli, točen recept bi bilo super. Nič. Igramo proti jesenskem prvaku, igramo tam, oni so favoriti, vemo, kdo je Maribor. Ja, mi ne bomo šli izbirati zastavo, vemo, kaj smo sposobni in upamo na najboljši rezultat. Letos v nasprotju z prejšnjimi leti ima Mura zelo dober medsebojni skor, bi lahko dejali v letošnji sezoni proti Mariboru. Verjetno, če bi govorila o tem, da je, kot je, če se ne motim, po tekmi v Murski Soboti povedal Dervišević, da je morda prišel tudi do manjšega podcenjevanja podzavestnega pri nogometaših Maribora, verjetno tega sedaj več ne bo. Ja, upam, da res ne. Ja, to leto nam, mislim, lansko leto nam je šlo kar dobro. No. Remizirali smo v Ljudskem vrtu, premagali smo jih v Murski, ampak to bo spet čista ena druga tekma. Maribor bo kot vsako tekmo tudi to hotel zmagati, tudi mi bomo hoteli imeti najboljši rezultat. Upam, da se spet zgodba ponovi v našo smer. No, soboto zatem, se pravi, čez nekaj manj kot dva tedna, pa tudi zgodovinski dan na Fazeneriji, tekma pod reflektorji proti Domžalam. Bo tudi za nogometaše, čeprav vi ste že vajeni igrati pod reflektorji, gledalci tega v Murski Soboti še niso vajeni gledati, pa bo tudi za vas to nekaj posebnega, nekaj novega? Ja, seveda, to bo za vse nas igralce Mure nekaj zgodovinskega, kajti bomo prvi, ki bomo na stadionu Fazanerija igrali pod reflektori. In seveda bo nekaj zgodovinskega tudi za nas. Igrali boste proti Domžalam, na tisto tekmo seveda še pridemo, prvo je treba razmišljati o Mariboru, pa vendar le gre za Domžale, gre za klub, kjer si igral tudi sam. Ja, tako je, tam imam tudi še zdaj veliko prijateljev, klub je odlično voden. Ja nič, tudi njih bom probal premagati. Na prvi domači tekmi si dosegel zadetek. Bo tudi zdaj tako? Ja, zdaj bi že bil tudi čas, da bi kakega zabil, ker je že predolgo trajalo, da nisem nič zabil. Povejva to, Muro bo v Mariboru najverjetneje, glede na zadnje podatke in na vso oglaševanje te tekme z Mariborom, predvidoma spremljeno kar med 1500 in 2000 navijači, ponovno ogromna številka, ogromna podpora. Pa povejva v praksi to, sam si igral torej v Celju in Domžalah, kjer takšne podpore niso vajeni, verjetno tudi sam to lahko poveš, potrdiš.
Kaj v praksi dejansko to pomeni za igralca, ko te tudi na gostovanju bodri tolično število ljudi? Moram res povedati, tudi z strani cele ekipe se moramo zahvaliti vsem navijačem, ki nas tako bučno podpirajo tudi ob gostovanjih. Tudi zdaj te številke, ki jih beremo, so res fascinantne. Vsaka čast naš navijačem. To so naši 12, to je naš 12 igralec, ko ti da točno bučno podporo, ko te spodbujajo, ti še dajo večjo samozavest, vlijajo še dodatno moč, da še lahko tečeš, pa se boriš. Kajte, to je samo vse dodatna motivacija. Nekaj podobnega je bilo tudi v Ljubljani takrat, mislim, da za Karadi Kartonov nisi nastopal. Kako pa si sam spremljal tisto tekmo v Ljubljani? Težko. Res težko. Bilo mi je žal, da nisem mogel pomagati svojim igralcem. Ampak sem bil pač njihov največji navijač na tribuni. Ampak navijači so tudi naredili svoje. Izgubljali smo 2-0, ampak potem seveda s pomočjo naših navijača smo izid izenačili. Povej pa to, igralski kader se v tem prestopnem roku ni kdo ve, kaj spreminjal. Prišla sta Kevin Žižek in Jon Šporn. Žižek še se je žal poškodoval, tako da boste morali kreniti brez njega. Kako sta se vklopila dejansko novinca v to ekipo, v to ambiciozno ekipo? Je to profil nogometašev, ki ustreza Muri? Ja, moram oba pohvaliti. Žal mi je edino Kevina Žižeka, ki je res pokazal, da je pravi fan, da je spravil ga testa, ampak žal se mu pripetila ta poškodba. Upam, da bo čim prej zdrav, da bo nam lahko pomagal. Tudi Jon je pravi fan, ga poznam že iz Celja. Tudi oba mlada, oba ženla višjega nivoja in upam, da sta prišla pravo sredino. Morda za konec povejva še to, kakšni so tvoji osebni cilji letos v prihodnje in pa seveda lahko Mura letos ali skozi pokal, ali skozi prvenstvo, morda celo poseže po Evropi. Ja, prvi cilji, ko smo si ga dali tudi v klubu, tudi moji, so to, da se res prvo leto stabiliziramo, da ostanemo v prvi ligi, da postanemo stabilen prvoligaš. Pa je meni cilj, da enkrat tudi odigramo v Evropi, kaj je tudi cilj kluba v prihodnje. Ampak prvo, primarni cilj je sedaj tudi to, da se ostane prvo v prvi ligi in pol naprej. Žiga, hvala za tvoj čas in za obisk v našem studiju, pa srečno v soboto. Hvala tudi vam. Drage gledalke, dragi gledalci, vam pa najlepša hvala za pozornost in se vidimo prihodnjič.